Izobraževalni program tehniške gimnazije izvajamo na gimnaziji in veterinarski šoli Biotehniškega izobraževalnega centra Ljubljana. Dijaki po uspešno opravljenem 4-letnem izobraževanju pridobijo naziv gimnazijski maturant. Za gimnazijo je značilen celosten pristop v izobraževanju in interdisciplinarno razumevanje sveta. Program tehniške gimnazije še posebej poudarja naravoslovne predmete, zlasti biologijo, kemijo, mikrobiologijo in biotehnologijo. Večina dijakov se po končanem srednješolskem izobraževanju odloči za nadaljevanje študija na univerzitetnih programih. Poleg teoretičnih, dijaki v okviru laboratorijskih in projektnih nalog pridobivajo tudi praktična, strokovna znanja s področja mikrobiologije in biotehnologije. Všeč mi je, da naši učitelji spodbujajo znanstveno raziskovanje na področju naravoslovja. Poučni in zabavni so tudi naši večdnevni strokovni tabori, na katerih se sošolci in učitelji družimo v sproščenem vzdušju. Dijakom nudimo odlične pogoje dela v sodobno opremljenih šolskih laboratorijih, kjer med vajami osvojijo metode znanstvenega raziskovanja. Dijaki se kot mladi raziskovalci vsako leto odlično odrežejo na naravoslovnih tekmovanjih, zlasti na tekmovanju Gibanje znanost mladim in Krkinih nagradah. V okviru programa Erasmus Plus spodbujamo mednarodno izmenjavo dijakov, kjer pridobijo kakovostne praktične izkušnje v tujini. Drage bodoče dijakinje in dijaki, PIC Ljubljana je lahko vaša priložnost za prihodnost.